kaj imamo zdaj pri, po dva fora, pa skaj kar? Se je zato tudi najprej vlakala. Jem del še malcina. Ti vrata? Kje? Ja, veš, kaj predlagam, Krištof? No, da ne daš sam na eni strani cin, veš? Čekaj, ja. Tukaj? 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 In tam, ki si ga poskupaj. Sam malo. Kaki bom jaz se vsem? Vse tako gre sem, ne? A bova to skupaj naredila, da to tukaj točno pokažem. In tukaj, direkt pred spravo. Tukaj sedem, ja. Če bi letel vse proti severu, tri ure, ja, več proti gledu. Ja, in sem gledal mah, ja. Tako da je na oni strani več, tam jo sam sem mislil, da je.